Razlog, zakaj že dolgo nisem nobenega vloga posnela, je v malem tudi zato, ker zdaj lepo zim, tale mraz, prav nič ne paše in jaz imam že zmrznene roke, zato sem dal kar primožu malo kamero. Ampak ne, je Ford lih malo presilil in nam na tej sposob tale kuha za nama, je pa res, da mora priznati, da vse en paše, da kje taha pa snameva, tudi če malo mraz. Ja, tako da je kar fajn, če naj kdo po dolgem času malo brcne urit, da se spet sprava malo ustvarjati. Sicer mi dva so že imela kuha na testu z drugačnim paketom opreme, pa precej bolj običajnim motorjem. Tule za nama je v paketu Titanium, to je vstopni paket pri Ford kuhi, motor, da teha bomo vršil pa lih malo kasnej. Za Titanium je značilna tale krom letvica, ima pač mehlenke, pa pri temu paketu in izbiri motorja se kriha lih malo tale paket žarometov, ko se pač halogenski z dnevnimi LED žarometi. Tukaj je lih malo čudno men. Pa tale kuhin nosek še zmer spominja malo na Aston Martina in tole je kar uprit Ford kuhi, spreda ima še parkirno kamero, ki ti pač res pomaga pri kišnih bel oskih prostorih, pa za tak velik avto pride prav. Na zadnjem delu mi pa najprej pade v oči tale svetlobni podpis, ki ga res takole malo v okviri, pa spoden difuzor, pa te dva ročka, ki sta seveda ta prava in se takole po zim lepo pokadivan iz njiju. Zdaj pa predstavljite si, da v rokah nesem dve zelo težki vrečki iz trgovine, takole malo z nogo pomigamo in prtlažnik se odpre. Zdaj pa tukaj mislim, da je v prtlažniku ena stvar, ki bo zdaj razkrila, za kjer pogonski sklop gre pri te kugi in sicer za priključnega hibrida. Tukaj je en kabel, ki ga uporabljamo za polnjenje na javnih polnilnicah, pa tukaj seveda tist za domačo, za navadno vtičenco. Malo več o tem bova povedala pol. Prtlažnik, kljub temu, da so zadej nameščene spodaj tudi baterije, ostaja kar velik in noter spravimo res velik, tako da kuga ostaja prostorna. Tale kuha je take lep peče barve, zdaj iz stranskega profila vidimo tile črne plastične obrobe, ki ščitijo avto, tudi če recimo kam ne sedeš, je ima bolj prijazno do barve oziroma do samega avta. Okrog stekle so te kromirane letvice, pa na streh vidimo še tale vzdolžni strešni nosilc, ki je tudi v taki krom barvi, taka bolj brušena krom barva. Na tem avtu se mi strašno dopadajo tele 18-palčne platišče, ki ima tak ful lušten vzorc. Vidim, da gledaš tale snih tukaj noter. Nočeš videti, res ne. No, če pa že hočeš videti, tukaj so mokra kolena, tukaj je pa malo masakra odprejle. V notranjosti bom začel kar tukaj pri voznikovem delu. Tukaj imamo prvo opcijo tehle števcev, ki so delno analogni z ogromnim potovalnim računalnikom. Lahko pa doplačate tudi za celotno digitalno zadevo. Tista je meni nekoliko ljubša, zato ker se tudi v celoti prilagaja glede na vozne profile, ponuja veliko več informacij, pa tudi vizualno meni lepo zgleda. Volan z ogromno kontrolami, tak lušten, seveda tudi ogrevan, kar je v tem mrzlem času res en bonus. Tukaj Sinkov sistem, ki nam je že poznan iz ostalih Fordov, tudi Apple CarPlay in Android Auto ponuja, pa seveda tudi ogromno enih informacij glede uporabe samega pogonskega sklopa, se pravi, kdaj se uporablja motor, kdaj se uporablja baterija, kdaj se polne baterija in vse te zadeve. Tukaj imamo en fleten gumb, ki pokaže sprednjo kamero za parkiranje, tako tudi lažje manevrirate na parkirišču naprej in nazaj. Potem analogna klimatska naprava. To je meni še vedno plus, da so tele gumbi takole razporejeni in da dejansko začutiš tudi takrat, ko jih ne gledaš, lahko slepo pritisneš na marsikjerga in v bistvu, ko si to zapomneš, še vedno deluje boljš, kot pa tisti, ki imajo to že na dotik. Tukaj spodaj pa obroček za izbiro prestav oziroma samo naprej nazaj in pa potem tudi tukaj en gumb. Z L-jem, to pa pomeni, da lahko vozite samo z desnim pedalom in ko spustite plin, avto veliko bolj močno zavira in v bistvu to rekuperativno energijo potem tudi shrani nazaj v baterijo. Tako tudi filate to baterijo dodatno. Tukaj imamo štiri gumbe, en za samodejno parkiranje, drug za izklop parkirnih senzorjev, potem pa za izbiro voznih profilov, ki imamo pa, se pravi, Normal, Eco, Sport, Slippery in pa potem še Deep Snow and Sand. Potem pa še ena tipka, ko v bistvu tudi izbira vozne profile, ampak nekoliko drugače, se pravi za pogonske sklope. Imamo na voljo normalnega, se pravi hibridnega, tukaj se uporablja in bencinski in pa električni motor oziroma avto avtomatsko sam izbira, kako se bo pelo. Potem imamo samo električnega, pa potem samo na motor, pa še zadnja opcija, samo na motor, pa obenem ta motor še polni baterijo. Na zadnjem delu ena stvar, ki mi je zelo všeč, tele sedeži oziroma klop so pomični.
Imamo tudi oba ogrevana sedeža, edin sredinski nažalost ni, ker ni samostojen, pa tudi dve opciji ogrevanja imamo, tako kot tudi spredaj, ki so na voljo tri. Je pa tukaj tudi tako osnovno oblazinjenje z ravnimi vzorci, ki tudi ni nič narobe, meni zgleda res lepo, pa tudi malo bolj vzdržljivo je, kot usnje. Drugač pa tudi sam prostor za kolena, tele sprednji sedeži so tukaj zelo lepo obočeni, tako da imate nekoliko več prostora za kolena, pa tudi za glavo je ogromno prostora. Zdaj bi se pa spodobil, da kakšno poveva še o vozni dinamiki, pa končno tudi o motornem sklopu, ki se tam noter skriva. Kakor sem že na začetku, ko sem imela prvo kugo na testu povedala, se pač Ford še vedno razlikuje od večine svojih tekmecev po voznih lastnostih. To pa pomeni, da je tudi ta kuga ima pač take nadstandardne vozne lastnosti za križanca. Dejansko se pelje dober, se pelje fajn tudi med ovinki, na avtocesti ne poskakuje, ker ni premehek, pa tudi vsen lepo blaži grbine in kakšne lukne, tako da jaz tukaj ponovno pohvalim kugo. Res je mehka, pa edin mogoče to bi se pa znalo, kar je pač nekako smiselno oziroma logično, teža. Teža, ja. Zaradi baterije se definitivno pozna in moram reči, da kljub temu, da elektromotor tukaj dodaje veliko navora, še vse ni tiste opazne razlike. A bi ti rekel, da ima ta avto 225 konjev? Ne bi, res ne. Sploh pa ne na avtocesti, kakor pač lahko napolno pohodiš, pa dejansko se hitrost narašča, ampak ni pa tistega občutka, da te sune, no. Pač tako, zelo lepo linearno pridobiva na hitrosti, tudi zato, ker je pač motor atmosferski in pač se rabi mečkem bolj vrtet. Pa zdaj, če smo že začela govoriti od same baterije, od same teže, od motorja v bistvu, ne, ima 2,5 litra atmosferski, kot si že rekel, se pravi plug-in, priključni hibrid, pomeni kombinacija baterije, elektromotorja in bencinskega motorja, konje od 225, ja. To je kar lepa številka, ampak ja, pri taki teži pa pri takem avtu ni več toliko izrazita. Sploh pa mogoče tudi zaradi tega, ker je pač motor atmosferski, nima turbine in ne čutiš tistega puša, ki smo ga zdaj vsi navajeni potem, ko se turbina zavrti. Ja, ampak nič hudo, se ta avto ni namenjen temu, da boš ti pa delal kakšne vrtoglave, ne vem, speljevanje dinamično v tretu, ampak je tak družinski, poslovni, umirjen avto, no še zmeri. Res je. Je pa precej specifičen že spet. Tako, kot se pravi v celoti električni avtomobili, so tudi plug-in hibridi kar specifična izbira. Tukaj dejansko moraš imeti doma opcijo polnjenja, zato da ga lahko enostavno čez noč priklopiš, ne rabiš polnilence, dovolj je samo navadna vtičnica, ga čez noč priklopiš in se ti pač ta električna baterija napolne. To pa zato, ker v celoti električni avtomobili imajo danes že kar veliko hitrost polnenja, tudi nad 100 kW na uro. Tele, večina priključnih hibridov ima pa tukaj samo eno omejitev in sicer pod 3,7 kW, na uro, kar pa pomeni, da se ta 14,4 kW baterija napolne v 3 do 4 urah, kar je pa v bistvu kar ogromno glede na doseg, ki ti ga potem nudi. Zdaj, predviden doseg je celo nad 50 km, ampak zdaj po zimi sem jaz naredil maksimalno 40 km, zato, ker pač avto porablja veliko več energije za ogrevanje, pa seveda ogromno enih stvari, ki so pač mečken luksus, ampak jih radi uporabljamo, od brezžičnega polnjenja telefona, ogrevanih sedežev, volana, pač praktično vse, a ne. In zaradi mraza se pa tukaj tudi zmanjša ta doseg električen. Zdaj, kaj se pa naredi, če ti zmanjka baterija oziroma pač nima čez tistega džusa, ki ga rabiš za elektrika, imaš pa v bistvu dve opcije, pač tale avto še zmeri pol dela kot navadni hibrid, se pravi lahko polniš baterijo samim zaviranjem, tale rekuperativno zaviranje, ali pa sam motor deluje, v bistvu kot agregat. V samem delovanju se pač polni baterija, tako da načeloma kul ne boš prav brez električnega dosega, oziroma tisti minimalni pomočniki bodo še zmeri možni. Tako ja, pomoč pri speljevanju, pa pač pogon vseh teh elektronskih komponent v avto, kar pa spet ni slaba stvar. En velik plus, spet na srečo ima mi dva pozim ta avto, en velik plus je to, da se pač zaradi električne energije avto zjutraj zelo hitro segreje. Ne rabimo čakati, da se dejansko motor segreje na delovno temperaturo, ampak to po zrak začne pihati že skoraj takoj praktično. Pa še en minus, no. To pa tudi mora povejati. Priključni hibrid kuhe
nima možnosti štirikolesnega pogona. Zdaj pač, dobro, za najve tu mal minus, kar nekako pričakuješ, da bi bilo tudi tu opcija, pa moje bi bilo ful zabavno. Ja, pa če ne zdaj, mogoče prehajajo v prihodnosti, bomo videli, kaj ima Forza na skrinja. Na začetku so že povedala, da je tale kuga opremljena s titanium paketom, kar me je v bistvu kar malo zmedlo, zato ker titanium je še nedolg nazaj pri Fordu velov, kar v bistvu za najvišji možen paket opreme. Ampak tukaj pri kugi je pa to v bistvu vstopen paket opreme, kar pa ni tako slabo, zato ker to pomeni, da je avto v bistvu že kar bogato opremljen. Imamo pa seveda na voljo tudi en ogromen spisek dodatne opreme. Pa če začnemo zdaj pri teh varnostnih sistemih, pri pametnih sistemih, tale avto v bistvu ima praktično čisto vse, od radarskega tempomata do samodejne vožnje v zastojih, praktično avto se sam pelja, vi imate roke samo na volano, to ni tist klasičen lane assist, ki te odbija od črte do črte, ampak se zna sam peljati po sredini pasu. Tudi pri kakšnih bolj ostrih ovinkih to zna speljati. Potem, se pravi, blind spot assist, pa kamera spredaj zadaj, pa kamera za nadzor prometa, se pravi tudi za aktivno preprečevanje trčenja in take zadeve. Kaj sem še pozabil? Ja, pa moje ima tudi tisto, ne, se pravi za parkirišče, karišče tako, rekel, ja, za samodejno parkiranje, tisto, pa za nadzor prečnega prometa. Tako da, vse, kar bi človek pričakoval, pa še kaj več se najde. Kaj pa od udobja? Od udobja? Je pa moja najbolje tole, hritje sedeže, hritje volana. Ja, tale zimski paket pri Fordu je zdaj že kar standard. Zdaj, edina stvar, ki jaz tukaj pogrešam, tako kot sem že prej rekel, popolnoma digitalen zaslon za števce, pa polne LED žaromete. Tukaj je kar malo, tak malo zmeda. V bistvu ostali motori, ostali pogonski agregati imajo LED žaromete že serijsko pri titanium, pri ključni hibrid pa ne. Ne me vprašati, zakaj. Ja, jaz bi rekel, da verjetno zaradi tega, da je pač tudi začetna cena mogoče nekoliko nižja, zato ker LED žaromete še vsem predstavljajo kar en velik košček cene na konc, če se odločite za njih. Ampak jaz bi definitivno vse, sploh če se veliko vozite po noč oziroma zvečer, kaj take zadeve še najbolj rabite in pač pripomore tudi k varnosti pri vožnji. Če pa vzamete že tista lih malo nadgradnja paketa, to je pa Titanium X, so pa v bistvu LED žaromete že vključeni noter, tako da ja, splača se malo pogledati po tehle konfiguracijah. To je pa to. Jaz mislim, da sva kar do dobra stestirala tole kugo z polno baterijo, s prazno baterijo in v bistvu dojela, kako točno je najboljši uporabljati, pa tudi, kje najbolj paše. Dejansko še vedno je najslabši faktor za ta avto, avtocesta, kot tudi za ostala električna vozila, ker tam praktično največ energije porabiš, pa je tudi najslabši izkoristek. Ampak takole za vožno po mestu, za vožno po kakšnih zavitih cestah, se pa v bistvu po večini časa lahko vozite na elektriko in takrat to res prav pride, ker je poraba na koncu res nizka. Zdaj, kakšna je poraba? Tukaj pa lahko govorimo od nič litrov, pa tudi do 8 litrov. Čisto odvisno, kako uporabljate ta elektromotor, kako izkoriščate baterijo in in tečno so vaše relacije. Tako, tako. Sicer takole prav pogosto na javnih polnilnicah verjetno ne boste čakali, ampak če se pa pojavi priložnost, da je polnilnica pozicionirana nekje, kjer imate vi kakšne opravke, recimo greste v trgovino, greste na kavo, ali pa celo na sprehod, kot so tukaj po bledu raztrošene, na takih fajn lokacijah, pol pa to pride prav in takrat, ko bo prišla nazaj iz sprehoda, v avto lepo poln in se bo lahko doma upeljala samo na elektriko. In s tem tudi zaključujem ta najin plugin vlog kuge, dajte subscribe, likeati, pa pogledajte še nekam na TikTok. Tako, tam imamo nov račun zdaj, tako da tisti, ki imate TikTok, dajte nama slediti, bo veliko nove vsebine.